Projekt Trajnostna energija v šolah je prvenstveno namenjen osnovnošolski mladini z namenom predstaviti pomen trajnostnega načina varčevanja z energenti. Prva dejavnost je bila kontaktiranje šol, ki smo izvedli že v bistvu pred začetkom samega projekta. Smo jih povabili k sodelovanju. Prva večja zadeva je bila izdelava in izdaja brošur. Izdali smo 68 tisoč brošur z naslovom Elektrika. Dobijo vsak učenec šole, ki sodeluje v projektu. Oktobra smo organizirali ekskurzijo na cesto obnovljivih virov energije. Ta je bila namenjena učiteljem in ostalemu tehničnemu osebju na šolah. Potem imamo animacijske delavnice. Izvedli jih bomo 100 ur na 50 osnovnih šolah. Spostavili smo internetno stran www.trajnostnirazvoj.si, kjer je ves projekt opisan. Eno izmed glavnih aktivnosti v projektu predstavljajo animacije, ki pritegnejo čim več mladih, da v njih aktivno sodelujejo. Reče Nino, elektrika, kam gre prvo na pamet? Vir energije. Vir energije, super. Televizija. Televizija, ena zanimljiv. Hladilnik. Računalnik, likalnik, pralnik, o, vidiš, da je kaj? Vsebina delavnic je predstavljena na učencem razumljiv in zanimiv način. Z asociacijami na besedo elektrika poskuša animatorka v dogajanju vključiti čim večje število učencev. Z elektran, poznamo različni vrst elektrarni, vemo, po čem poteka, ne, 9. razred. Tako da dobro, bomo šli z eno rahlo. Projekt Trajnostna energija v šolah je prvenstveno namenjen osnovnošolski mladini z namenom predstaviti pomen trajnostnega načina varčevanja z energenti. Med ciljne skupine so vključeni tudi učitelji, profesori, asistenti in drugo pedagoško osebje na šolah. Ta projekt nas je pravzaprav pritegnil predvsem zaradi tega, ker vemo, da pravzaprav kdo bo tisti kot mi, če ne šola, poskrbel za neko bodočnost. Če ne bodo tisti, se pravi otroci, najmlajši, spoznani z nekimi dejstvi, potem ne vem, kdo to bo. No, zdaj se bomo šli eno kratko igrico, s katero bomo pokazali, da pač... Z animacijsko predstavitvijo toko kroga električar Piko s pomočjo učencev pokaže, kako potuje električna energija od elektrarne do končnega porabnika. Tukaj z levo pa desno, na vsako stran bomo imeli en vod, po katerem bo elektrika tekla. Naše roke, ki se bomo za roke prijeli, bojo predstavljali vodnike. Vaši sošolci in sošolke bojo predstavljali drogove. Na koncu imamo deklico, ona bo predstavljala zdravstveni dom, recimo. Na tej strani imamo pa tudi eno deklico, veliko, pa ko imate veliko šolo, bo pa šola. Dvakrat, bravo. Vsak učenec šole, ki sodeluje v projektu, dobi brošuro Elektrika, ki je na delavnici osnova za kviz. Odgovarjali bote z A, B, C. Glavnem, ko pride do vrsto I, pa kot bom povedala, ne? Tako da ne se obremenjevati s tem. Kateri je največji in stalni vir energije? Je to A, nafta, B, sonce ali C, zemeljski plin? 5, 4, 3, 2, 1, nič. C. Aha. Druga skupina pravi, da to C, kaj pa vi mislite, da je kdo za B? B. Vidim, da ste zelo enoglasni, da je B. Tako da odgovor B je pravilen, to je sonce. Bravo. Bravo, ja. Tako da naslednje vprašanje. Kako se je imenoval znan fizik, ki je izdelal transformator na izmenični tok? Je to A. Isaac Newton, B. Nikola Tesla ali C. André Marie Ampère? 5, 4, 3, 2, 1, nič. B, C, B. Pravilen odgovor je, kaj misli, da je? Da. Nikola Tesla. Ok,
Za potrebo rabne piste IAPP-ja, to so izolatori pa prevodniki električne energije. Za kdo bo to nam hitro razložil, kaj to pomeni? Prevodniki prevajajo električni tok, izolatori ga pa ne prevajajo. No, zelo razumljivo, ne? Ok, torej lesena miza je prevodnik ali izolator? Lesena miza, 3, 2, 1, nič. Izolator, ja, pravilno. Potratnim porabnikom se lahko izognemo že v trgovini z nakupom manj potratnih porabnikov. S potratnežem pa lahko doma iščemo porabnika, ki potroši največ električne energije. Imeli merilniki, ne, kaj vidite na mizi, bomo me skušala pokazati, ne, koliko porabijo aparati, ki vsebujejo neka grelna telesa v sebi, koliko je prele v tistem kotu omenjalo. Ne. In potem v primerjavi, če pretvarjamo električno energijo v samo mehansko delo. Ne. In sicer najprej kot uvod bom razložila naslednje. Ne. Kot istočnico vedno povem tole. Dajte si doma pogledati, pač čisto kot zanimivost, ne. In verjetno vam bo to potem tudi v pomoč, da boste lažje ocenila, ne, kakšna je poraba določenega aparata v primerjavi s drugim. In sicer vsi aparati so opremljeni s takimi napisnimi tablicami, narekovalka, ne. V tem primeru, recimo na likalniku, je to kot taka nalepka nalepljena, ne. Potem, tlele, ko imam pa tole pečko, ne, imam pa tudi nalepko. Moj poglavitni namen in s tem tudi podjetja je osveščanje učencev posredno preko teh delavnic o učinkoviti rabi električne energije. Predvsem se osredotočam na električno energijo. To jim nekako skušam povedati za vsem tem merjenjem, za meritvami, za primerjavami porab posameznih aparatov. Poleg ostalih električnih veličin, ki so gor napisane, ki morajo biti, je med drugim ali pa večkrat napisana tudi tako imenovana nazivna moč. To nazivno moč merimo v vati. In sicer za ta likalnik in tlele gor piše, da je nazivna moč tega likalnika med 1850 in 2200 vati. To je kar precej, ne. Dočim za tole pečko, ne, mi pa piše, da je njena nazivna moč 2000 vatov. Nekako jim skušam tudi pokazati, ne, te osnovno fizikalne zakonitosti oziroma osnovne zakonitosti še iz fizike, ne, ki pokrivajo področje električne energije. Zdaj, v bistvu to električno moč si predstavljati, pa je pomnožiti za eno uro predpostavljeno. In s tem boste dobili potem električno energijo, torej oceno neke porabe v uri. Ne. To je pa tista veličina, v bistvu, ki jo dobite na vaših računih vsak mesec napisano, ne. In vam je tudi nekak zaračunal, torej porabljeno električno energijo. In za primerjavo, najprej poženemo samo ventilator, ne? Zdaj se mi nač ne greje, ne? Pač hladen zrak. V tem primeru mi porablja tale moja pečka 13,6-13,7 vata. Mera smo od suč 14, ne? Potem pa, če dam to peč do konca, to pomeni, da spustim čez grelec, ki smo naklerili od zad, ves možen tok, ne? Največji možen tok. Mi pa kaže porabo 1613 vatov, 1614 vatov, ne? Seveda pa nekako na koncu pa, ker se zavedam, da so vsi že zdajšnji porabniki in bodoči porabniki, ne vem, v okviru svojih družin, pa potem na čist tak preprost, domač način jim predočita, ne, če grejo v trgovino, pa naprimer kupijo ali pa hočejo kupiti varčno žarnico oziroma varčno sijalko, kot se pravilno reče, proti recimo klasični žarnici, ne, zakaj se odloči rajše za varčno. Ne. Za primerjavo, eno klasično žarnico na žarilno nitko in eno varčno sijalko. Te dve sta si med sabo ekvivalentni in sicer ekvivalentni sta si glede na svetlobni tok, ki ga oddajata. V trgovini, ko jo pa gremo kupati, ne, pa piše na škatlah, ne, to ste verjetno že videli, ne, ko krčeš 20 vatov, je enako, ne, je ekvivalentno 100 vatov. Ne. In zdaj mi to primerjavo, ko jo vidite iz trgovini, tlele merimo, ne, in bomo kar zmerali.
No, in tale klasično žarilno nitko mi kaže 89 ali pa 90 vata, ne neki tacka, tale merilnik mi pa zdaj trenutno kaže 11 vatov. Potem smo si pa pred parimi meseci mislili, čisto da vam pokažemo, ne, smo nabavili tudi eno tole žarnico za LED diode. Na njej je napisano, da je njena nazivna moč 1,8 vata. Zelo skušam jim na tak praktičen način pripeljati električno energijo ali pa približati električno energijo, ne, da to ni nekaj samo po sebi umevanja, ne, ampak da je treba tudi uporabljati začet razmišljanje o njej, ne, v ozadju. Ker le tako bomo skupaj s temi mladimi dosegli tist učinka, ne, da bomo postali varčnejši. Lej, tukaj smo hoteli predvsem mogoče za mlajše otroke prikazati, simulirati, ne, kako hiša izgleda. In v naši hiši merimo porabo električne energije. In tukaj prikazujemo en tak sodoben elektronski števec električne energije. Na teh števcih, tudi v vaši šoli si ga lahko da se pogledate, ne, je tako, da imamo tukaj en tak indikator porabe gor. In kadar ni porabe v objektu ali pa v šoli ali pa v stanovanju po hiši, nam ta indikator ne pretrgamo sveti. Če jaz priključujem razne porabnike in začne ta lučka utripati, več jih priključim, hitreje ukripa. In mislim, da bo vam zelo zanimivo, če boste šli z svojimi profesori na naravoslovja ali pa fizike to pogledati na vašo šolo, pa boste videli, koliko recimo v dopoldanskem času ta števc prvo se ukripa, ker po moje kar dosti hitre. Po koncu delavnice vsaka šola prejme komplet merilnikov, s katerimi bodo lahko v prihodnje tudi sami iskali potratneže po šoli. No, prej smo že v igrci vedeli, da pač elektrika se proizvaja v elektrarna, da poteka po daljnovodih do porabnikov, transformatorskih postaj in to je en cel kup naprav od proizvodne do samega porabnika. Električna energija je dobrina, ki nam omogoča lagodnejše življenje, vendar pa moramo pri uporabi paziti na varnost. Naloga električarja Pika je, da učence pouči o stvarih pri električni energiji, ki so očem skrite in neznane. S predstavitvijo poklica električar želijo projektu Trajnostna energija v šolah učencem približati zanimanje za poklic električarja. Napravljen v delovni kombinezon z varnostnim pasom in pa štelabom. No, varnostni pas, veste, da pač drugovi so dokaj visoki, nerozni za plezati, na drugove plezamo s plezalkami in že pred, ko se začnemo uspenjati podrobno na vzdor, se pripnemo z varnostnim pasom, pa nam služi potem pa tudi na vrh, da se pripnemo za drog, ker če si predstavljate, da bi jaz z eno roko se mogel držati, z eno samo roko bi težko gor kakršnekoli manipulacije ali pa karkoli izvajal in šraufal, popravljal. Zato rabimo obe roki prosti in se na pas pač prpnem, s pasom prpnem, na plezalkah stojim in ker imamo te pasove, te so narejene tako, da nam ščitijo zadaj hrbtenico, obene imamo pa tudi na upeto v nogah, tudi ko jaz gor na stojim, se praktično usedem in sedim na pasu, kot bi sedel v stopu. No, zelo pomemben del varnostno zaščitne opreme je čelada. Naše čelade so pač zaradi tega, da, ker nikoli ne vemo, kaj se na vrh droga dogaja, in če bi matica men padla na glavo, bi bilo verjetno malo, v najboljšem primeru bi imel gluško, največkrat pride pa do poškodbe, poleg tega se ti trenutek ustrašiš, zgubiš oblast sam nad seboj in si zelo hitro lahko iz velike višine na tle. No, naše čelade imajo tudi zaščito proti obločnemu plamenu. Veste, kaj je to obločni plamen? Obločni plamen ste verjetno že vsi videli pri varjenju. To je, ima zelo močno svetlobo in pa zelo močno temperaturo, zelo visoko temperaturo. Da se začitimo obrez in pa oči pred svetlobo in pred vročimi, tudi doska čprica, vidite, da odletijo kakšni koščki iskre, sploh ob stikih, no, zato imamo te vizirje, s katerimi imamo potem še zaščiteno obrez in pa oči pred vročino in pred močno svetlobo. No, za delo na drogovi uporabljamo rokavice. Prej smo imeli
temo izolatorji prevodniki, no usne suho je izolator. Kaj mislite pa, kadar je mokro? Je pa prevodnik, to se pravi, ob slabem vremenu, ob dežju, v snegu mi s temi rukavicami ne moramo delati, zato imamo še dodatno rukavice iz gume, ki so sicer malo bolj nerodne, samo se da z njimi vseeno delati. Poleg tega so pa te rukavice tudi za delo na visoki napetosti in s temi rukavicami lahko delamo na 20.000 voltih. No, poklic električarja je v zadnjih letih dokaj deficitaren, se pravi je zelo malo zanimanja zanj, zato je v okviru tega projekta pač bila sprejeta odločitev, da to poskušamo vsaj v majhni meri vključiti v ta projekt in tudi prikazati, kakšna so dela, da so to zahtevna dela in da bi pač malo pospešili to zanimanje za elektromonterje. Sama ideja se nam je zdela izredno interesantna. Projekt spodbuja učinkovito rabo energije, to je ena od zgodb Elektro Ljubljane kot družbeno odgovornega podjetja, ki hkrati želi na svojem področju svoje odjemalce in kupce električne energije spodbujati k bolj racionalni izrabi teh virov, ki so že omejeni, k boljši izrabi obstoječe infrastrukture, tako da dejansko vidimo, da projekt je dosegel svoj cilj. Otroci so ga dobro sprejeli, otroci upamo in vidimo nekako, da so dobro spoznali, kaj je to elektrika, kaj je poklic električar, kaj celotna zgodba pomeni, kako se električna energija proizvaja, kako se porablja, kako jo lahko privarčujemo v gospodinstvu in pričakujemo, da bojo otroci kot tisti ključni dejavnik v gospodinstvu lahko vplivali na svoje starše, da bolj racionalno rabijo električno energijo. V prihodnosti želijo v projektu Trajnostna energija v šolah dodatno izobraziti pedagoško in tehnično osebje. Že med samim projektom smo skupaj ugotovili, da ima projekt več možnosti nadgradnje. Med temi so vsekakor izvedbe energetskih pregledov na osnovnih šolah. S tem bi dodatno ugotovili možnosti za povečanje energetske učinkovitosti šol. Prav tako je na šolah možna instalacija energetskih objektov, ki uporabljajo obnovljive vire energije, kot so kotlovnice na biomaso, izraba sončne energije. Šolam bodo predstavili tudi energetsko izkaznico za stavbe, ki bo z letošnjim letom za njih postala obveza. Nosilec projekta je Društvo Zoja. Poleg tega sta še partnerja Društvo Pobot in Lokalna energetska agencija iz Pomurja. Kot pridružen član še pa nastopa podjetje Elektro Ljubljana, ki je tudi finančno podprlo ta projekt. Drugače pa projekt sofinanciran strani Islandije, Norveške in Liechtensteina preko dveh finančnih mehanizmov, to sta finančni mehanizem EGP in pa Norveški finančni sklad. V Sloveniji pa ta projekt še podpira ta služba Vlade Republike Slovenije za razvoj in evropske zadeve ter ministrstvo za okolje in prostor. Sam projekt pa traja 15 mesecev od junija, 20. junija, ko bila podpisana pogodba 2008 do 20. septembra 2009.